VIP Randi in Sandi. Sandi. Dober dan, dobri ljudje, jaz sem Sandi, ti pa spremljaš VIP Randi in Sandi. In tokrat mi bo družbo na kauču delu domačin, glasbenik, pa tudi nekdani Robinov voditelj popodanskega programa. Udeležil se je tudi mnogih resničnostnih šovov, danes pa se bo preizkusil tukajle na našem kauču. Z nami je Urban Vidmar. Živjo, Urban. Spoštovanje. Kako je? Ja, super sem, kaj. Prinesel neki sladka, neki fin. Hvala lepa. Zdaj veste, ne? To je treba prinesti. Vem, da radio je stresen posel, tako da rabiš kaj spiti. Absolutno, vsaj enka razume, ne? Tako, tako. To je neka golden zadeva, ne? Seveda, to je penina od brata mojega, ki sva skupaj naredila. Sladkica, tak in ne vem, po moje bi ti mohlo biti super. Bomo provali, bom poročal, bomo spodi napisali, če ste provali, dejte spodi napisati. Kako si drugače? Ma dobro, le, malo stresen dan, ne bom lehal, tako da sem prišel malo kisle narava, ma mislim, da moš ti tako je malo čik, čik. Bomo se malo spustili, le, prišel si na Randi, seveda, tako z mano. Omenil sem en kup šovov. Ja. Kateri vse so bili? Sem bil počaščen, fomoj, sem mi dal tako predstavitev lepo. Kjer vse so bili? Ja, dobro, začetek je bil Nova zveza Slovenije, ne? Res. Tisto me navdarilo. Oziroma, takrat se mi je odprlo okno, ne? Ker tisto jaz in koleja se prijavila, polje bila kaj? Kje sem še bil? Se ne vem, pismo. Po moje, veš bolj ti. Slovenija ima talent, sem nekaj zasledil. Slovenija ima talent, tudi. A kolegica je rekla, ma kaj ni bil on tudi kmetiji? Kaj si bil v kmetiji, kdaj? Tisto, zdaj, pop TV, mogoče bo jezen, ampak ne, takrat sem že skoraj podpisal pohodbo, sam pole sem se odločil, da narem. Se mi ni zdelo. Mene zdaj zanima, zakaj ne? Ker ni bilo sporočilo, katera sem želel dati ven. A so ti dali scenarij, kaj moraš delati? Ne. Ne. Samo... Pač kmetija, ja se veš. Kmetija, no. Pač, ok, dobro. Zdaj si, ne smo na kmetih, smo tukaj na našem kauču. V našem šovu, kjer bomo mogoče v nadaljevanju izvedeli kaj več o tebi. Tukaj imam tri ovojnice. In ti boš izbral, katero igro se bomo šli. Aha. Vsaka je pa takšna, da te lahko malo bolj spoznamo, ne? Ok, kjer razberem? Kar ko češ. Evo, kar prvi, ki je šel prvo leve. Ok. Aj, kaj vidimo? Se gremo? Sem nisem, poznaš to igro, ne? Zdaj, da bo kaj pikantna. Ja, mogoče. Mama ne gledat. Res. Mama ne gledat. Ja. Je šla proč? Je šla. Dobro, zdaj lahko začnemo. Sem nisem, to je tablica, s katero odgovarjaš. Ok. Tako da, če si pripravljen, greva eno za ogrevanje. Ta zmer upali. Še nikoli nisem izbrisal fotografije iz socialnih omrežij, ker nisem prejel dovolj lajkov. Sem. Si. Kaj je na fotki? Ne vem, kaj je bilo. Ampak bilo je tako, že meni se je zdelo bedno, preko sem objavil, potem sta mi pisala še bivša punca in pa friend, pa sem rekel, ok, to je tako slabo, da boš, da damo dole. Pa če bilo pa so lajki tisto, kar te hrani. Me je. Zdaj ima pa bolj napolne. Se misli, da to je začetek vsega tega glasbenika v Sloveniji, tako da prvo ti je ful pomemben ta zunanji odziv, na tretje, pa počasi vidiš, da tisto te več amen prazni, tako da potem začneš iskati neko sporočilo, kako ga daješ. Tako da, ja. No, dobro, ampak super. Me je. Priznam, me je. Okay. Gremo naprej, pazi, ta bo zanimiva. Še nikoli nisem imel srečanja z mišjo v športnem copatu. Si? Ja. Znam to zgodbo, kaj se je zgodilo? Stari moj, si ta malo hnusna, ne? Tako da vse vegetarijance pa moj boš da sklopste. Ampak res nisem vedel. Mi smo igrali v Dorombe, v Braniki smo imeli na Hoverni sreče, pri nas smo igrali nogomet. In jaz nikoli si nisem vezal vezalk, pač zdaj jih imam zune, ne? Zmeraj sem imel tako notri. Sem mislil, da se je vezalka. In jaz igram 3 ure nogomet. 3 ure igram nogomet in začutil, da neki, da jaz, so kaj se je vezalka. Stari, prijem domov, povlečem ta copat ven z noga. Krvava nogavica. Sve, ko stari so se urezu, kaj je to, sve se štima. In pole, povlečem tako in pobrska noter, ma pismo, to ni vezalka, če vezijo vezalka zune, ne. In pogleda noter, stari, pomečkana miška, speštana kupa šteta, in jaz sem gledam tisto, sem rekel, frend.
Ma kaj sem jaz naredil, te miši, Bog je pisal. Kdaj je šla nojta, ta reva? Ma, po moje je bila od začetka nohometa do konca. Ne? Peljal sem jo z motorjem v Branik, z njo sem igral nohomet, tudi če nekje prva pol ura, mislim, da je zaključila svoje življenje. In potem sem prinesel še domov. Evo, gremo naprej, da ne bo kdo okej, slabost pa to. Še nikoli se nisem osramotil pred večjim številom ljudi. Ja, manjkakrat. Kaka zgodba, kak primer? O, bože. Enkrat smo bili, joj, zdaj malo zbiram, kjera je zapovedati, kjera ni, ne. Ker kot muzičist, teh nočna akcija so... Ena zapovedati, ena ne. Ampak enkrat sem odpravil koncert, ampak ni bil koncert. Se pač tako smo se imeli z ekipo dobro v Mariboru. In na konci žura, no, tako ob dveh, treh zjutraj, sem igral sam na dve struni. Sam dve so še ostali, štiri so šle. In koncert je bil še uro 20 z dvemi. Pokaj sem pomislil drugi dan, kako je moglo tu zveniti. Kaj ni nobene menjave, ne vem. Še eno kitarco zdravljeno. Jaz, dvoje, ki šli šo, stari, se ni, se ni. Sam piče. Ampak, lej, znaš pa zdaj nekaj zapovedati, ne? Ja. Še nikoli me ni razjezila urednica oziroma šefica, ko sem še delal na Radiu Robin. Jo, definitivno. A, ne. Zdaj pa nas zanima. Martina! Ne. O, moj bog, Martina ne. Te je razjezila, okej? Okay? Ne, razjezila, ne, me ni razjezila, ampak je bila taka, pač vseeno je vzela tu, ko se reče, ko je ta starš, ki tiče dobro in mora kaj potežiti, ne? Ker jaz pač bodmo iskreni, dokler nisem delal na Robinu, nisem znal niti pravilno slovenščino, pravilno, ne. A sem se kom je tukaj navadil nekako pravilno slovensko govoriti, ker sem toliko ful po domače in potem je dosti krat poslala mail Urban. Malo pravilno, ne, bo potreba, ne, vseeno. Tako da podaj mi je bilo ono, veš, kaj se trudiš, pa bi čim bolj dobro v etru in vse. In pokrišna kritika, tako te malo zaboli, ampak veš, da je dobra. Tako absolutno. Da tu sem Martini hvaležen, da sočajno nam mislila, da, da jo zdaj tle nekaj. Hvala Martina. Hvala Martina. Leka gadeca si naredila. Ja. Dolo. Ko sem bil voditelj na Robinu, sem v popoldanskem času, ko na radiju ni bilo ostalih zaposlenih, vozil dekleta na oglede radijskih prostorov. Sandi. Joj, sem. Si, a res? Sem, pa kako pa je zgledal ta voden ogled? Kaj, Ja, tu dekle. Mislim, da takrat iz Vrhnika. A, je bila ena, jih ni bilo več. Ne, punca iz Vrhnika je prišla. A, ena je prišla. Tako, no. Prav z Vrhnika je prišla gledati radijsko frekvenco na Goriškem. Ja, ima prav zanimivo radio. Ne, se ne vem, kaj reči točno. Ja, prišla, jaz sem pokazal pač studio, ja. In to je bilo to. Ja, ne, čakaj. O, čakaj, mi imamo zdaj tle, kaj Suska živijo. Je bilo to, da si Čakaj, Suska ni ozvočena. Ja, se prav, se ni, se ni. Na, govori, na mojo rušo. Čakaj, no, zapri noge. V glavnem, tako je bilo, kar smo videli mi po kamerah, ne, da je pripeljil jo noter, prvo so naredili, ja, seveda je pokazal mikrofon, hor, mislim, vredno, okej, okay? In pa so šli hor po stopnicah, jih je nekaj cajta ni bilo, in pa so se vrnili dol. Ja, je, gore je tudi polno prostoru, ne, ja, za pokazati. Ja, verjetno uredniški del. Aha, ja. Kaj se je delalo v prvem štuku? Pogovarjali smo se in delili program za naslednji dan. Aha. Ja, ne vem, na kamere ni bilo videti. Ja, mi smo sestavljali program, ona mi je pomagala. Mende ste se na enem kauču tudi zadrževali. Ja, sva pisala in pisala program. Sandi, zdaj veš, da so kamera. Kak je bil ta program pol naslednji dan? Mi, po mojem je bil fantastičen. Ne? Meni je Martina pisala drugi dan Urban, tako dobro sem nisi še odrezal, tako da je moralo biti. Čakaj, čeprav razumem, je pol ta frčafela še kdaj prišla na ogled radijskih prostorov? Na Robin, jezu, ker po me pa Klemen mi je pisal drugi dan, da kukrkoli že, da najte zunaj radijsko aktivnosti, delam izven radija, tako da pol sem, Aha. Se prvo tam ozaj Robina, no. Tako.
A, si nisi ja. Smel več pol teh zadev. Ja, vseeno si imel popoldanski program, ne nočni, ne? To je tudi... Ja, samo mogoče v nočnem bi se obnesel fantastično ja, tudi. Ja, no se tu, tu, mogoče je tu mislu reči. Ja. Evo, hvala lepa, ker si bil iskren s svojimi odgovori. Ti podeljujem priznanje za iskrene odgovore v igri Sem ali nisem in naziv najboljši vodič po radijskih prostorih. Nismo. Najlepši pravi. Takole. Kako to, da se potem ta punca ni odločila za novinarsko delo, če je šlo že tako dobro? Ne vem, tudi jaz se, si mislim, da je naredila napako, ampak le. Bi bila v redu v našem kolektivu. Fantastično, aha, aha. Bila super. Se še drugače ukvarjaš danes z ogledi ali... S čim? Ogledi, ne vem, v vašo tole recimo, razkažeš. Seveda, vem, da kaj nam je huješ. Tako da izključno profesionalno, kar se tiče vina in glasba. Hvala lepa. Tako. Vi, Prandi in Sandi, kdo bo z nami prihodnji teden, spremlji naša družabna omrežja, frekvenca Radija Robin, to pa je bil Urban Ribidmar. Hvala lepa, čau. Ama, tako ti praviš to. A, vodič si ti. Ja. Praši sem... Badagela, hor, v Postojnski jami, mrde bi, to je ribca kazal. Če bi, ja, malo... Bi malo... šel v globine. Ja, bi, bi, ja, bi pokazal. Bi šel bolj v globine. Bi pokazal, ja, najhlobje dela poslovske javne. Dolg zaključek bo. Vip, Randi in Sandi.